V katerem se bodo predstavili z različnimi glasbenimi žanri. Godbenice in godbenike zadnjih 6 let vodi Jože Kotar in tudi danes bo temu tako. Pa naj zazveni glasba, Delavska godba Trbovlje in dirigent Jože Kotar. Thank you.
je leto 1850, ko je Richard Wagner, katerega 200-letnico rojstva praznujemo letos, napisal opero Lohengrin, iz katere je bila tudi skladba, ki ste jo ravno kar slišali. Nekako v tistem času se pričenja tudi glasbena zgodovina Trbovelj. Ta je najbrž precej povezana z izgradnjo južne železnice Dunaj-Ljubljana-Trst, ki je bila speljana mimo Trbovelj. 11 let zatem so bile na kor župnijske cerkve svetega Martina v Trbovljah postavljene orgle, kar je zagotovo pomenilo nek kulturni prispevek v kraju. To je poživilo petje in kaj kmalu so se že pojavili zametki zborovskega petja. V letošnjem letu tako v Trbovljah praznujemo tudi 120-letnico zborovskega petja. Med letoma 1867 in 1870 je bila ustanovljena že tudi prva rudniška godba. To pa pomeni začetek godbeništva v Trbovljah, ali kot bi se lahko reklo tudi začetek trboveljske rapsodije, ki z zavzetostjo godbenic in godbenikov traja še danes. Thank you.
Tradicija borbeništva v Trbovljah je precej daljša od 110 let. V kraju je delovalo do danes že več godb. Jurškova godba v letih 1890 do 1914, 10 let pred drugo svetovno vojno, pa sta delovali še skoljska godba in pa železničarska godba Sloga. Po vojni sta poleg delavske godbe delovali mladinska godba delavske godbe Trbovlje v letih 1953 do leta 1958, nekaj let zatem pihalna godba DPD Svoboda 2. Rudarska delavska godba Trbovlje, kot se je najprej imenovala delavska godba Trbovlje, današnja Slavljenka, je bila ustanovljena leta 1903. Kot odgovor na ustanovitev pazniške delavske godbe, ki je bila ustanovljena strani uprave rudnika v istem letu. Pazniška ali ajmohtarska godba, kot so jo tudi imenovali Trbovečani, je delovala do leta 1918. Delavska godba Trbovlje pa je ustrajala tudi po prvi svetovni vojni. Kvalitetno pa je začela rasti, ko je mesto kapelnika v letu 1927 zasedel Tone Hudarin. Ta je godbo vodil do leta 1963. Za časa Hudarina se je godba dodobra uveljavila kot ena najboljših slovenskih in tudi jugoslovanskih pihalnih sestavov. Toneta Hudarina je nasledil profesor Mihael Gunzek. Z njegovim prihodom se je začelo obdobje mednarodne uveljavitve orkestra. Orkester je začel v svoje programe uvrščati sodobnejše in tudi čedalje zahtevnejše skladbe. Na enem od svetovnih tekmovanj na Nizozemskem je godba pod njegovim vodstvom zaigrala tudi španski kapričo skladatelja Nikolaja Rimskega-Korsakova, ki jo bodo godbenice in godbeniki zaigrali tudi nocoj. Tej skladbi bo sledil 15-minutni odmor. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Trbovska godba je v času, ko jo je vodil Miha Gunzek, osvojila 3 zlate medalje na svetovnih prvenstvih godb v Karkradeju na Nizozemskem. Skoraj vedno pa je osvojila tudi prvo mesto na domačih tekmovanjih pihalnih orkestrov. V letu 1989 je Miho Gunzka nasledil Alojz Zupan-Buj, ki je nadaljeval z uspešnim delom. V letu 2001 je godbo kot prvo iz Slovenije popeljal v najvišjo koncertno kategorijo tekmovanja na Nizozemskem. V času, ko je godbo vodil Alojz Zupan, je godba posnela več ur koncertnih posnetkov za potrebe Radia Slovenija. Zanimivo je, da je bil več let zapovrstjo posnetek novoletnega koncerta Trboveljske godbe na sporedu 3. programa Radia Slovenija na novoletni dan neposredno pred prenosom koncerta Dunajskih filharmonikov. Ob koncu leta 2010 smo se poslovili od Mihe Gunzka, dobro leto zatem pa še od Alojza Zupana. Godbenice in godbeniki so vedno pretreseni, ko umre kateri od dolgoletnih članov, ki so zaradi starosti že prenehali z igranjem. Še posebej pa je vse pretresla zadnja nenadna izguba, ko nas je pred manj kot mesecem dni zapustil Jani Štros. Od leta 1979 je v godbi igral različna tolkala, poleg tega je več let sodeloval tudi v organih godbe, tako da bo vrzel, ki je nastala z njegovim slovesom, težko zapolniti. Danes se ga bomo spomnili s skladbo, v kateri imajo ravno tolkala glavno vlogo. Klasične glasbe, ampak so se že od vsega začetka zvrstile tudi zabavne zvrsti. Tako je bil že leta 1922 ustanovljen v okviru godbe ansambl Šarmel, ki je igral na veselicah. Ob predvajanju nemih filmov pa je od leta 1928 do leta 1933 igral salonski orkester delavske godbe Trbovlje.
Posebej pomemben pa je bil tudi veliki zabavni orkester Delavske godbe Trbovlje, ki je v letu 1958 na tekmovanju v Ohridu prav tako kot godba osvojil prvo mesto. Deloval je od leta 1957 do leta 1962. Verjetno so se na repertoarju velikega zabavnega orkestra znašle tudi skladbe legendarnega kralja swinga Benija Goodmana. Thank you.
Iz vrst delavske godbe Trbovlje je išlo veliko poklicnih glasbenikov, od Gunska, Zupana, Plevnika, Tržana, Deželaka, Trampuša, Prašnikarja, Bezgovška, Gune, Planinca do zdajšnjih dijakov Konzervatorija za glasbo in balet v Ljubljani, ki šele stopajo na pot, ki jih bo mogoče kdaj pripeljala v poklicne orkestre. Našteti so le tisti najstarejši, če bi hoteli našteti vse, bi to precej podaljšalo nocojšnji koncert. Najprej pa policijski in vojaški pihalni orkester brez Trboveljčanov skoraj ne bi mogla nastopati, saj jih je bilo vedno veliko v sestavih obeh orkestrov. Trboveljske godbenike pa je mogoče najti tudi v slovenskih filharmoničnih in simfoničnih orkestrih. Jože Kotar, sedanji dirigent, je prevzel zahtevno in odgovorno vlogo naslednika dveh velikih glasbenih mojstrov. Svojega predhodnika Alojza Zupana je nasledil tudi na Akademiji za glasbo, kjer je redni profesor. Pod njegovim vodstvom godba nadaljuje s kvalitetnim delom, pred njo so novi izzivi, nove skladbe ter novi nastopi. V zadnjih nekaj letih se je godba uspešno pomladila, kar daje garancijo, da bomo praznovali še kakšno okroglo obletnico. Thank you.
Na oder pa zdaj vabim župana občine Trbovlje, Vilija Trevna, da ob jubileju z godbeniki in godbenicami ter tudi z vsemi nami podeli nekaj misli. Spoštovani gostje, drage Trbovečanke, Trbovečani, cenjene godbenice in godbeniki, spoštovani profesor, dirigent gospod Jože Kotar. Danes praznujemo z vami 110. obletnico občani in občanke občine Trbovlje. Vsi, ki imamo radi vašo glasbo, ki po eni strani zveni tako domače, da je na profesionalni, visoki ravni. Godbo, ki je stkala vezi med generacijami, ki je povezala številne ljubitelje glasbe in glasbenike. Godbo, ki desetletja skrbi za prenašanje znanja na mlade generacije, ki vse skozi vzgaja mlade in ti potem ostajajo zvesti vse življenje. Znana misel pravi, cilj glasbe ni le razveseljevanje duha, temveč tudi izražanje čustev, razumevanje domišljije, vplivanje na razum, usmerjanje strasti. Po mojem mnenju je glasba tisto, ki ti seže do srca v srce. Ritem in harmonija povesta več kot besede. Pravijo, da je glasba jezik človekove duše. In vse to že več kot stoletje potrjujejo dekleta in fantje, ki se združujete, muzicirate in prijateljujete v delavski godbi Trbovlje. Letos slavite čestitljivo 110. obletnico svojega delovanja. Ob tem niso dovolj čestitke, besede zahvale. Kar je delavska godba dala Trbovljam, je več. Dali ste nam glas, ki ga ni mogoče utišati, ki ga ni mogoče prezreti. Ugled, ki ste si ga zgradili v letih obstoja, je neprecenljiva dobrina. O tem pričajo številne pohvale tako domačega kot tujega občinstva, tako laične kot strokovne javnosti. Težko je najti prave besede, s katerimi bi lahko opisali vaše doživetje izvedbe. Z nastopi doma in po svetu ste si prislužili mnoga priznanja in občudovanja. Vaše uspešne nastopi, ki so odraz neutrudnega dela in požrtvovalnosti, so ponos nam vsem. Kaj vse ste že doživeli, kje vse ste že bili, komu vse ste že igrali in koliko vezi ste stali. V največje veselje mi je, da lahko s tako pomembno prireditvijo, kot je nocojšnja, pričnemo s praznovanjem letošnjega občinskega praznika. 1. junij je dan, ki smo ga izbrali za svojega. Ta dan nas priveda s ponosom, saj se spominjamo boja delavstva z Orjuno. Med delavci se je tudi širila ljubezen do glasbe. Z njo so si popestili vsak dan, zbežali od vsakdanjih tegob in težav. In tako ni naključje, da imamo Trbovečani tako dobro godbo, ki je preživela stoletje, se znova nadaljevala in kar je najpomembneje, kljub svoje profesionalnosti je ostala naša, domača, trboveska. Lahko rečem, da ste vedno bili, ste in boste vselej časten sestavni del Trbovlje. Zato praznujmo letošnjo 110. obletnico z lepimi občutki, s ponosom ter željo v nadaljem uspešnem delovanju. Želim si, da bi se naša godba tudi v bodoče razvijala, da bi se ljubezen do glasbe prenašala na mlajše rodove in da bi ostali povezani z našimi ljudmi. Ohranite radostno zagnanost in ljubezen do glasbe, ki jo tako velikodušno delite z nami. Še na mnoga desetletja, godbenice in godbeniki, naj igra naša muzika. Hvala in srečno.
Sada Mihajla gore kada se mi pridružimo ovdje. Čekaj, iskrene čestitke i hvala za sve. To je priložno sudarilo u današnji slavnostni večer. Isto pravo darilo, pa sam vam nakazan na vaše džumi. Za lijep govor i na lijepo obvestilo. Mislim da smo danas svi slišali da se dirigent Jože Kotar i vsi godbenike in godbenice res še naprej trudijo, delajo trdo in na ta način izdržujejo in dvigujejo kvalitetno raven godbe. Prečam se, da bo še naprej. V teh finančno težkih časih pa res še naprej računamo, da nam bo občina pomagala mi in vas razveselila še s takšnim darilom. Thank you.
Želim vam še mnogo dobrih koncertov, dobrih uvrstitev na tekmovanjih, še posebej pa vam vsi skupaj želimo, da bi še naprej ustvarjali s takšnim zanosom in predanostjo kot doslej. Vsem v dvorani pa se zahvaljujem, da ste nocojšnji večer delili s trboveljskimi godbenicami in godbeniki.